Jabelska zlata ribica. Na gradu Jable je živela mlada pastirica Nežika, kakor sem že omenil. Bilo je drobceno dekle, neko malo rojuše bi se lahko reklo. Seveda pa po pameti precej bistro, tako da se je marsikateri fant, ki se je hotel z njo malo poigrati in jo imeti za norca, pošteno opekel. Nekega dne jo je srečal sredi dvorišča mlad fant plemenite rodbine, ki je na grad Jable prišel tako rekoč le na počitnice. Nežika je z vedrom zajemala čisto studenčnico, ki so jo imeli na voljo v tistem starem in navidez tako lepem vodnjaku sredi grajskega dvorišča. Vodnjak je bil tako rekoč izklesan iz kamenja, z lepimi kovinskimi, na roko kovanimi ornamenti, seveda tudi z vretenom s kolesom, ki si ga za spust in dvig vode v vedru še kako potreboval. Kaj pa delaš, dekle? Boš popilo toliko vode, pa kar samo? Saj jo bo še za nas zmanjkalo, jo je veselo ogovoril. No, no, mladi gospodič, nič takšnega se ne bo zgodilo. Vode bo za vse dovolj, da je le suša ne vzame. Sicer je do danes še ni, saj jo koristimo iz spodnjega studenca. Pa tudi, če se gladina vode nekoliko zmanjša, da je le ribice ne bi vse popile. Kako ribice? Kaj so tudi ribe v vodnjaku? Ja, včasih tudi zaide k nam kakšna in to prav naša vedra. Pravijo, da je tudi zlata ribica nekaj globoko na dnu vodnjaka. Do danes pa je še nihče ni ujel. Stari ljudje pravijo, da se bo nekoč našel nekdo, ki jo bo menda ujel. V 100 letih morda. Ba je prav to leto tisto, ki ga ljudje omenjajo. Če jo jamem, ti jo pokažem, ba je ti izpolnil vsako željo. Tega pa že ne verjamem. Gotovo si se sama tega domislila. Ja, menda je res tako. Stari ljudje tako pravijo in zakaj mi otroci ne bi verjeli? No, prav. A sam menim, da je to čista pravljica. Tudi jaz imam tako rekoč sposobnost prerokovanja, kaj ne veš tega? Se je hotel mladenič malce ponorčevati iz dekliča. Kaj res? No, pa mi kaj povej v moji usodi, ti pametna glava. No, le daj. Prav, pa glej, da se boš potem vsega držala, kar ti bom prerokoval. Ulovila boš ribico, preden minejo 3 dnevi. In poročila se boš z mladeničem, ki ne bo imel ničesar, razen močne ljubezni do tebe. No, sedaj pa lepo hiti s tem svojim vedrom. Ribica te že čaka, ljubimec pa tudi. Daj, kaj se norčuješ iz mene? Sem revno dekle in vem, da mi je usoda že zdavnaj pisana na kožo. Vedno bom siromašna in le redko kdo bi si želel takšne neveste. No, lepo hiti. Ko boš dvignila 13. vedro, bo ribica tvoja. Če je res ne bo v vedru, pa se jaz poročim s teboj, ko odrastem. Dekletce je z vratu snelo drobno verižico, ki jo je ob svoji zadnji uri dala njena mama, jo nežno poljubilo in na glas dejalo. Mati, pomagajte mi, naj se želje tega mladeniča usliši, vendar naj mu bo to v poduk in ne toliko v uteho. Kaj se bo mladenič norčeval iz siromašne pastirice? Fant se je svojim norčijem smejal, nato pa z nasmeškom odšel tja gor v sobane. Nežika je na fanta tako rekoč pozabila in na vse to njegovo blebetanje tudi, pa vendar je nekako vsak dan posebej štela vedra z vodo. In za čuda se je nekega dne na dnu vedra nekaj posvetilo. Bila je čudovita zlata ribica. Imam te, imam, je glasno in z veseljem oznanjala okoli sebe. O, imaš, pa še željo ti izpolnim, če si nekaj želiš. Seveda pa me boš potem spustila nazaj v vodnjak, je rekla ujeta ribica. Tam živijo še moje sestrice in res bi se rada vrnila mednje. Oh, ribica, kaj bi s tisto željo? Saj mi je tako čisto dobro in nič mi ne manjka. Rada imam ljudi in svoje živali, prelep grad s še lepšim okoljem, prijatelje. Skratka, nič mi ne manjka. Kar spustila te bom, saj vem, da vsak rad živi med svojimi. Jaz sorodnikov nimam, sem sama na tem svetu, pa vendar so ljudje kar dobri z menoj. Tudi gospod in gospa, ki sta lastnika tega gradu. Skrbno in s čudovitim nasmeškom je vedro zlato ribico počasi spustila na dno vodnjaka. Ob tem je bilo dekletce tako srečno kot nihče na tem svetu. Oh, kaj bi željo, rešila sem življenje in to nekaj velja, si je dejala. Minevala so leta in Nežika je odrasla. Pa se pojavi lepega dne na gradu lep mladenič, ko je Nežika ravno dvigovala vedro vode za živino. Nežiki je bil moški povsem neznan. O, poglej, smo še vedno tu. Kaj si ujela ribico, Nežika? Nežika ga je sumničavo pogledala in si mislila, le kdo bi to bil? Kaj se me več ne spomniš? Obljubil sem ti, da se v primeru, da ujame zlato ribico, poročim s teboj. Vkolikor nisi obljubljena že komu drugemu? No, ja, je prinčela mencati.
Ribico sem res ujela, pa tudi spustila nazaj v vodnjak, tako da ta vaša zaobljuba kaj malo velja. Sicer pa imam v grajskem hlevu vsakega telička raje kot vas, mladi gospod, in ne zamerite mi. S telički in živalmi sem živela vsa ta leta in jih vse po vrsti dobro poznam. Vas pa skoraj nič, le tako na pogled, pa še to sem vas danes komaj spoznala. Najdite si lepo mladenko svojega stanu. Jaz sem prerevna in moja sreča je tu med mojimi prijatelji, med hlapci, deklami. V čredi se počutim kot pastirica, kot delček črede in nič mi ne manjka. Tu je moje življenje, tu mi je najlepše. Čreda, gost, potok in polje, posejano z zlatim zrnjem pšenice, tu je moja mama, tu je moje življenje. Ne potrebujem vašega zlata ne dragulje okrog vratu. Sredi polja med žanicami, ko nam sije vroče sonce, ko si prepevamo domače pesmi, tu uživam. Na nebu zapoje škrjanček in mi je ob našem zlatem soncu najlepše na svetu. Ne zamenjam za nič, spoštovani gospod. No ja, priznam, da se na kmečko življenje kaj malo spoznam. Vem pa, kako se svetijo biseri, kakšen les, ki ima zlato in še tisoč drugih stvari, ki bogatijo življenje našega rodu. Sploh ne veš, kako krasna so velika mesta v nočnem siju, s prehodi po parkih, posebej, če imaš s seboj še kako ljubljeno osebo. Nežika, premisli, kaj mi boš odgovorila, da ti ne bo žal. Oh ja, veste, lepi gospod, vi ne veste, kako lepo je sredi poletja poležavati v topli travi in ko ti srebrne zvezde žare visoko, visoko nad glavo, kako žari mesec in kako se poigravajo zvezde, posebej, če se katera še utrne. Takrat si vedno kaj zaželim, zamižim in že sem srečna. Ne potrebujem zlata in nič takega. Da bile moje tople poglede obazil mladi Juri, ki je nedavno prišel na grad za hlapca. To je moja želja. In najbrž mi ga je poslala moja spuščena zlata ribica, ki se mi pred leti rešila življenje. Vidite, gospod, moje želje so majhne, brez zlata in sijaja. So kot droben želot, iz katerega bo nekoč pričel rasti mogočen hrast. Želim si le zdravje in skromne družine, kajti ni vse zlato, kar se sveti. Sreča se ne sveti kot dragulj. Lahko je še tako majhna, pa vendar tako močna, da včasih gore premika. Torej, dragi gospod, ne zamenjam z vami, tu imam vsega dovolj. Nič mi ne manjka in vsega je ravno prav. In temu se reče sreča. Česar pa v vašem svetu ne bi mogla dobiti, kajti najbrž bi bilo v vašem življenju včasih vsega preveč, ljubezni pa premalo. Brez tega pa je vse zaman. Brez ljubezni ni življenje in brez življenja ni ljubezni. Glej, kako pa ti to vse veš, če tega nisi izkusila? Kaj nisi preveč ošabna? Vem, star pregovor pravi, mi je mati povedala. Okrog vratu zlato, v srcu blato. No ja, kar bodi v svojih hramih pri živini, v svojem blatu, do vratu, bodi še naprej, če ti tako paše. Ne bom te prepričeval, vidim, da si se že sama odločila. Pa nasvidenje in srečno, pastirica. Hvala, mladenič, pa sem se ravno sedaj spomnila, na kar si ti v tem trenutku pozabil. Mi, siromašni ljudje, smo bogatejši od vas. Smo do vratu v blatu, kot praviš, a nosimo v srcu zlato. Tako je vedno bilo, vedno bo in tudi danes je tako. Pa kaj bi ti pravila, saj ti tega tako ali drugače ne bi razumel. Pa srečno in nikar mi ne zameri, sem pač le Nežika, grajska pastirica.